Center za sonaravno rekultiviranje Vremščica je nastal na pobudo veterinarske fakultete skupaj z biotehniško fakulteto nekje v koncih 1990. Namenjen je raziskovanju, študiju. Na Vremščici je do sedaj potekalo več kot 10 projektov. Projekti so v glavnem usmerjeni bodisi v ekološko vzrejo in pa rekultiviranje krasa in pa seveda proučevanje vpliva živali na ekosisteme v tem področju in pa proučuje se tudi način sobivanja divjih in pa domačih živali, predvsem v mejnih področjih, to se pravi področjih, kjer se gozd prekriva oziroma prehaja v pašnike. Ravno tako so se izvajale študije povezane z ekotoksikologijo, predvsem z proučevanjem vpliva veterinarskih zdravil na mikroekosisteme na kraškem svetu. Center obsega 268 hektarov v najemu. V lasti imamo zelo malo svojih površin, večinoma imamo najete od posameznikov ali pa od Sklada kmetijskih zemljišč Republike Slovenije. Mi se osredotočamo pri izboru pasem predvsem na avtohtone, slovenske avtohtone pasme, sicer so te v večini že bile prisotne prej, ampak zdaj smo čredo dejansko očistili vseh križank in imamo istrsko pramenko, to je pač mlečna ovca, potem imamo še govedo, cikasto govedo, ki ne uporabljamo za proizvodnjo mleka in predelavo mlečne izdelke. Imamo pa tudi željo, da bi imeli čiste krškopoljske prašiče, ker zdaj imamo pač križance v tipu krškopoljskih prašičev. Na kmetiji je trenutno nekaj čez 400 odraslih ovc, 25 ovnov plemenskih in pa letošnji podmladek okrog 90 komadov mladic in pa nekaj ovenčkov, ki bodo naslednje leto pripravljeni za pripust. Na leto proizvedemo približno, letos bo malo manj zaradi suše, ampak približno proizvedemo tam 25 do 27 tisoč litrov mleka, iz katerega predelamo okrog 5 ton do 6 ton sira in pa mlečnih izdelkov ostalih, kot so albuminska skuta in pa beli sir slanici. V sedanjem obdobju je eden od glavnih projektov, ki se vrši na 2 lokacijah. Proučujemo pa strateški pristop k izboljšanju zdravstvenega stanja in reprodukcije drobnice. Projekt poteka s ciljem povečanje proizvodnosti in pa trajnostne rabe živinorejske panoge reje drobnice. V pripravi pa je tudi mednarodni projekt z naslovom Odporne živali v trajnostnih mešanih sistemih proste reje, ki je pod akronimom FreeRoam v okviru evropske iniciative ERA-NET Core Organic Co-Found. Sodelujemo z različnimi državami, in sicer Norveška, Danska, Romunija, Italija, Slovenija. Namen pa je seveda zelo podoben kot vse ostalo, kako sobivanje različnih vrst živali vpliva na samo okolje in pa seveda tudi na zdravstveno stanje živali, s poudarkom recimo proste reje prašičev, se pravi krškopoljske prašiče, ki jih bomo dejansko poskušali umestiti v ta raziskovalni projekt.